svoje, najbolj cool čas za delati muziko, takrat, ko si zelo mlad in imaš veliko energije in se pravzaprav z drugimi stvarmi kot samo glasbo ne ukvarjaš, ker potem, ko padeš v to glasbeno kolesje, ugotoviš, da poleg tega same ustvarjalne faze je tu še precej drugih stvari, ki jih moš obvladati, pa vedno več je teh birokratsko-administracijskih stvari in konc konca se skoraj tako pri vsakem pravem poslu posvečaš večino časa prav temu, ne, namesto da bi ves svoj kreativni čas in energijo posvetil prav ustvarjanju. Poti do srca spomini nas držijo. Pa vse jih še malo več, se mi zdi, da tole so leta prinesla, ne. Malo več tehle obraznih lasišč. In to se razvije, to se kaže neka zrelost. Ne vem, to je ena čista živa tvorba, tako ko vsak človek, ki se razvija in raste, to se tudi neke percepcije spreminjajo in tvoj kompletni pogled na svet. Ena tak po svoje zanimiv življenjski cikl tu nastaja, ne. Tako da, prav tako smo živ organizm, ker smo še vedno v primarnem smislu, smo ljudje. Se mi zdi, da to mogoče še vedno v eni taki povojni fazi, ampak tudi na svetu kaže tudi razgledi, da glasbena industrija je zelo verjetno v eni večjih kriz, predvsem zaradi neke stopnje dosegljivosti oziroma piratstva. In je tudi, kar se tiče založništva, recimo stvar zelo na trhlih tleh in se dobički iz glasbene industrije zelo zmanjšujejo. To pogledno tudi pač stroški, ki se namenjajo za kreativnost, se zmanjšujejo in je treba biti zelo iznajdljiv in zelo ekspeditivn. Jaz mislim, da je dosti pestra in zanimivo. Vse v zadnjem času se pojavila ogromna količina enih mladih, perspektivnih bendov, ki imajo veliko želje, volje in energije. Tudi dosti kreativnih zamisli in dosti so razmejeni po različnih glasbenih zvrsteh. Se pravi, da kar se tiče tega kreativnega dela, je stvar na zavidljivi ravni. Po drugi strani pa je vprašanje, če bodo ti bendi in projekti dobili priložnost, da se bo pokazali tudi širšemu občestvu, ker se mi zdi pa, da na tem segmentu pa malo manjka in volje in zagnanost in sredstvo in ene kohezije, ne, tega manjka. Mislim, da je to en zelo kreativen, zelo uspešen afirmiran pesnik in kantavtor, in njegovo ime je Matej Krajnc. Za vse tiste, ki ga še ne poznate, ga boste spoznali zdaj, zagotovo ste pa zamudili kar veliko, ampak mogoče še imate čas, da nadoknadite to.